upravljanja Triglavskega narodnega parka, ki je sicer naš tak temeljni dokument, je že tudi nastavljena, delno predstavljena, je bilo pa to neko precej sivo področje, ali pa rečemo temu neznano področje, na katerega smo stopili leta 2015. Zdaj, Triglavski narodni park na svojo površino je seveda neobhodno povezan z zaledjem. Imamo tu srečo, da to zaledje mi imenujemo biosferno območje Julijske Alpe, ko je tukaj Klemena takrat prosila za prvo sliko. Biosferno območje Julijske Alpe sestavljajo 3 upravne enote, in sicer Radovljica, Tolmin, Jesenice, in to zaledje te biosfere tako nekako na kratko sega do doline Trebušen na južni strani, do, rečemo temu, Radovljice, Brezij, proti Tržiču, ne v Tržiču, ampak proti Tržiču, pa do Krope na jugovzhodni strani. Zdaj, severna meja je jasna, to je državna meja z Avstrijo, in zahodna tudi državna meja z Italijo. In ko govorimo o obiskovanju Triglavskega narodnega parka, mimo tega nemorno, precej močno, in nazadnje, ker je tudi to tisto zaledje, ki je dejansko neka, rečemo temu, črpalka za obisk samega zavarovanega območja. V letih 2015-2016 pripravljeno precej intenzivno raziskavo, vezano na obisk, in uporabili smo podatke, ki so bili takrat na voljo. Zdaj, zares precej, ko naj rečem, kreative smo uporabili dejansko res vse, kar je bilo na voljo, ne samo statistične podatke o nočitvah po naseljih, o nočitvah znotraj zavarovanega območja, glede na nočitve v zavarovanem območju po posameznih občinah, kjer absolutno prednjačita Bovec pa Bohinjska občina, videli, kaj se dogaja v posameznih dolinah, zbrali podatke o nočitvah v planinskih kočah, kjer je bila, recimo, dobro, sicer ti podatki so bili tako pridobljeni delno preko SURS-a, delno pa preko planinskih društev, in seveda niso bili, ko ne rečem, izredno presenetljivi, ker smo pričakovali take številke. Bili so tudi zelo zanimive primerjave med recimo postojankami, ki beležijo več dnevnih obiskovalcev kot nočitev, in te razlike so lahko res ekstremne. Recimo Planina pri Jezerju je en tak primer, ali pa seveda kakšen Aljažev dom, podobne postojanke v dolinah. Takrat smo tudi začeli na slovenske in pa na tuje goste. Zbrali smo podatke o posredovanju Gorske reševalne zveze, o dogodkih na območju Triglavskega narodnega parka, in tudi ta raziskava je seveda na voljo, oziroma če jo kdo želi, jo seveda lahko posredujemo. Podatki so nekoliko starejši, tudi številke še niso bile tako ekstremne v primerjavi s letom 2019, ampak se pa vidi en tak trend, kaj se je dogajalo. Zdaj, je bilo pa takrat jasno nekaj, da še zmeraj je pa ogromno območja, ki pa načeloma ne pokrit s podatki. Mi smo ta območja takrat poimenovali sive lise, in jasno je bilo, da tiste podatke pa lahko pridobimo samo z avtomatskimi števci spremljanja obiska, oziroma s štetjem. Bodisi zdaj štetje v živo na terenu ali pa s števci, in takrat je padla odločitev, da gremo v števce, ker je bila pa tudi ena precej neznanka, kam zdaj stopati. In kot naročeno so takrat prišli ven razpisi za projekte CLLD, in odločili smo se, da v sodelovanju s partnerji prijavimo projekt na gorenjski strani, projekt na primorski strani, ki sta dejansko zrcalna, to je sicer vezano kot ne na statistične regije Slovenije, zakaj ne bilo možno prijaviti enotnega projekta za celo območje, tako da smo dejansko naredili 2 zrcalni sliki za gorenjsko in za primorsko stran. In cilj teh 2 projektov je bil vzpostaviti monitoring
in seveda določiti potem tudi metodologijo monitoringa za območje Triglavskega narodnega parka zaledja. Zdaj, ta dva projekta sta se začela v letih 2017-2018, so bile priprave, tako da smo potem dejansko začeli šteti leta 2019. Istočasno se je pa iz drugih virov tudi v tistem obdobju pokazala možnost še za druge števce obiska, ki smo jih namestili po parku, tako da dejansko smo sestavili en tak lep mozaik, tako na gorenjski kot na primorski strani, in osredotočali smo se na 4 glavne segmente. Eden je bil ožje območje Triglava in doline Triglavskih jezer. Zdaj, ti števci niso bili iz CLLD projektov, ampak iz virov, ki jih obdelovano območje dobi po ZTNP, po Zakonu o Triglavskem narodnem parku. Potem drug segment je bil Alpske doline, ki smo ga pokrili iz projektov CLLD. Potem tudi visokogorje izven območja Triglava, tudi ta je šel iz projektov CLLD. Zdaj, pri dolinah smo se seveda osredotočili na, rečemo temu, najbolj obiskane doline, ali pa predele na Tamar, na Martuljk, na dolino Vrata, delno tudi na Pokljuško sotesko, na Bohinjski konec, na severno obalo Bohinjskega jezera, potem na primorski strani v dolino Lepene. Kar se pa tiče teh najvišjih predelov, je bila pa planina. In pa tudi Mangartska cesta, linija od Loga pod Mangartom do Mangartskega sedla. V tistem času se je vzpostavljala, zdaj že vzpostavljena tudi daljinska pohodniška pot Ljubljana in cilj teh števcev je bil v nekem segmentu. Dobro, zdaj sem tole priključil, da se malo slišim, se bereva, potem kasneje, ko se produkt že razvija. Zdaj, ti rezultati bojo tudi na voljo jeseni, se pravi posebej za dolino Koritnice in za potem gor proti Strmcu in proti predelu oziroma Mangartskemu sedlu. Zdaj, četrti segment so pa ceste, predvsem državne ceste. Ti viri tudi niso bili iz projektov CLLD, ampak drugi viri po ZTNP. In tukaj smo se pa v letošnjem poletju še posebej skoncentrirali na ceste v Bohinju, se pravi cesta Ribčev-Las-Savica, potem cesta je reka Murso-Studenc, Krnica Murso-Studenc, državna cesta v Vrata in pa cesta v Polog, se pravi Zatolmina proti izviru Tolminke. Tako da teh podatkov je res precej in osrednji cilj teh podatkov je predvsem dobiti sliko, kaj se na območju dogaja, kakšni so trendi in potem posredni cilj seveda te podatke smiselno uporabiti. Bodisi, kar se tiče različnih ukrepov usmerjanja obiska, pri tem predvsem mislim na trajnostno mobilnost, potem tudi na to, kje se ljudje gibljejo, kakšni so trendi, in pa seveda tudi vezano na rastlinske in na živalske vrste, kaj se na posameznem območju dogaja. Tako da vsi ti števci so večinoma postavljeni na lokacijah, ki prednostno predstavljajo, ne me sicer narobe razumeti, ampak ki prednostno predstavljajo nek konflikt v prostoru, se pravi, gre za neko navzkrižje interesov in zdaj kako to stvar najlažje, ali pa rečemo temu najbolj efektivno, najbolj efektivno rešiti. Tako da današnja predstavitev se osredotoča prednostno na števce, ki so bili vzpostavljeni v okviru projektov CLLD. Ker gre pa za metodologijo, je pa seveda potreben še neki drugi vhodni podatki. In že leta 2016-2017 smo se precej glede same metodologije pogovarjali z Univerzo v Zürichu, ki zelo tesno sodeluje s Švicarskim narodnim parkom. Zdaj kolegi iz Švicarskega narodnega parka, z njimi že precej dolgo sodelujemo, imajo pa oni to metodologijo izredno dobro razvito, sicer tudi Švicarski narodni park je precej
manjši in tudi ima izredno stroga pravila, pa dejansko že mejijo ne čisto, ampak že kar delno na rezervat, tako da pa neka situacija vseeno drugačna. Imajo pa res precej razvito to, rečemo temu, strokovno podlago za metodologijo. Seveda so pa viri tudi tisti, ki smo jih pobrali v sodelovanju z izvajalci, v tem primeru z Visoko šolo za varstvo okolja Velenje, tudi iz drugih držav in dejansko je to tema, ki je lahko izredno široka, lahko pa izredno osredotočena na mikrolokacije. Tako da to, kar bosta Irena pa Klemen predstavila danes, je v bistvu en tak segment, rečemo temu, jedro, ki pa potem seveda lahko gre še v vse različne smeri. Tako da cilj monitoringa je zagotovo priti do nekega sistemskega reševanja, ki se marsikje že odvija posameznih konfliktnih točk in ne nazadnje tisto, kar si želimo vsi, tisti, ki delamo v naravovarstvu, tisti, ki tukaj živimo in tisti, ki to obiskujemo, da nekako ohranimo ugodno stanje biotske raznovrstnosti, skratka samega območja, naravnih vrednot, kulturne krajine za ljudi, ki prihajajo v času, ko ne bo več korone oziroma ali pa bojo še bolj iskali naravo zaradi same korone. Tako da to z moje strani, zdaj tudi kar se tiče same predstavitve, jo bo predstavila Irena. Seveda vmes, če bo potrebno, ne bomo tako, smo vsi v enem prostoru virtualnem, potem pri debati pa z veseljem slišimo tudi vaša mnenja, predloge, skratka ena taka metodologija je zagotovo živa stvar, ki se konstantno spreminja, prilagaja in ki ne nazadnje upošteva tudi vedno nove smernice. Hvala res vsem za udeležbo, da ste prišli in želim vam en tak zanimiv dopoldne. Hvala lepa, Majda. Če bi bilo možno, bi vas zdaj vse povabila najprej na kavo, pa bi pa začeli naprej s prezentacijo, ki je že ura 10, pa po mojem že majhen kofein ali pa pač kakorkoli že banka, ampak bo že. Naredila se res tak vsebinsko zelo bogat uvod, to se pravi točno to, kar počnemo že kar nekaj let skupaj z vami, bodi si jaz ali pa pač zdaj po zadnjih letih pa Visoka šola za varstvo okolja. Skratka pač, obisk zavarovanih območij ne samo v Triglavskem narodnem parku, ampak nasploh po svetu pač narašča, to je dejstvo. In tlele imamo neko tako diskrepanco. Po eni strani pač želimo varovati neka vredna pač naravna okolja, po drugi strani pa pač imamo težavo, ker to pomeni tudi pritisk na to. In zdaj, kako se s tem soočati, je pravzaprav kar resna taka izziv, pravzaprav tako raziskovalni, kaj šele za upravljavce, tako kot ste vi recimo pač kot javni zavod Triglavski narodni park. Tako da se mi zdi res super, da ste se tega lotili pravzaprav, da se tega pravzaprav tudi zavedate. Je pa res, da so razmere pri nas, če primerjamo to recimo z razmerami po svetu, precej drugačne. Zdaj vsi zelo radi pač ali pa obiskujemo oziroma pač nekako poznamo ali pa pač dajemo kot na piedestal pravzaprav te parke se pravi narodne parke iz Amerike, se pravi iz Združenih držav Amerike. Zdaj tam je situacija seveda precej drugačna. Če pogledamo naprej, Klemen, se pravi prvi narodni park, se pravi Yellowstone, ki je bil razglašen leta 1872, seveda tam za nekih 10, recimo 10 triglavskih narodnih parkov. Dejstvo je, da pri njih je prva stvar, ki je, da so tam lastništvo zemljišče drugačno. Se pravi, tam je lastnik zemljišče država. Pri tem, ko vemo, da recimo pri TNP je to drugače. Se pravi, pri nas v naših zavarovanih območjih pač imamo cel kup pač teh lastniških interesov in je to tudi z vidika upravljanja precej drugače. Ampak z vidika recimo obiska pa vidite, če greva kar naprej, oziroma se vidi, se vidi pač, da je pač obisk izjemno velik, oziroma se povečuje ravno tako. Zdaj, če to primerjamo nekako recimo z Triglavskim narodnim parkom,
vemo pač, da so samo neke ocene, koliko je dejansko obiska, vemo pa ne, koliko dejansko ljudi prihaja, zahaja v Triglavski narodni park. Pojma nimamo, ne. Pač imamo samo neke ocene, ne vem, 1,5 milijona, 2 milijona, kakorkoli, v glavnem številke so visoke, če so to, ne glede na to, če so to samo ocene, kasneje bomo prišli na to, pravzaprav, kje imamo pravzaprav tudi vire podatkov. Zato, kaj lahko pač vzamemo kot neko osnovo za oceno pač obiska Triglavskega narodnega parka. Ampak recimo v nekem Yellowstonu imamo, kot vidite tam iz leta lansko leto, dobre 4 milijone, ampak pač ja, vidite pa lepo razporeditev, kdaj, se pravi zelo podobno kot pri nas, se pravi pač ti poletni, kopni meseci so najbolj obiskani, takrat jasno, tudi oni pač so na to pripravljeni, tako z nadzorniki, kot recimo torej tudi pač z vsemi ostalimi pač servisnimi dejavnostmi, kot so recimo trgovine in tako naprej. Ampak tam pri njih recimo, bomo rekli, je dokaj enostavno, če primerjamo z Triglavskim narodnim parkom, pač ja, pač imamo neko infrastrukturo, se pravi poti, po katerih se lahko peljemo, poti, po katerih lahko hodimo in to je to. Se pravi, ne nazadnje je tudi kultura taka, da pač ljudje, ko se odločajo recimo tudi za obisk nekega takega, bomo rekli, območja divjine, zato potrebujejo pač dovoljenje, kar pomeni, da imaš ti nad tem tudi nadzor, kot upravljalec. Se pravi, da veš, kdo se ti pač nekje giblje, koliko teh ljudi pač je, skratka nadzor je bistveno večji. Tako da tukaj pri nas ta segment sigurno manjka, in če to gledamo z vidika, recimo, varovanja narave, je to sigurno pač stvar, ki bi jo mogoče oziroma bi jo sigurno bilo potrebno pač nekako zaostriti oziroma nadgraditi, glede na to, kar pač, glede na stanje, ki ga imamo, vemo pa vsi, da zgodovinsko je pač naš Triglavski narodni park nastal drugače, in je tudi ne moremo teh razmer čisto neposredno pravzaprav primerjati. Zdaj, če pogledamo pač te neke fotografije, čez katere greva zdaj s Klemenom, torej obisk tudi parka, recimo Yellowstone, po zimi ali poleti je seveda bistveno drugačen. V zimskem času je seveda precej bolj omejen, takrat niti pač infrastruktura ni, bomo rekli, oskrbovana, se pravi, samo ena cesta je tista, ki pravzaprav pelje čez del parka, vse ostalo je pač namenjeno samo tistim, ki so sposobni sami s svojimi zmožnostmi pravzaprav se odločati in pač se spraviti v park. Pri nas popolnoma drugače. Vemo, da je Triglavski narodni park bistveno bolj dostopen skozi celo leto, in pravzaprav lahko v njega vstopamo kadarkoli. In to je tudi ena od stvari, na katere moramo misliti, ko pač razmišljamo o pač pravzaprav upravljanju parka, pa predvsem bomo rekli to, kar izpostavlja že Majda, ob tem, da pač je primarni cilj Triglavskega narodnega parka sigurno ohranjanje biotske raznovrstnosti, pa seveda tudi geodiverzitete. Seveda ne smemo pozabiti, če gre za narodni park, je sigurno pač ključna tudi druga komponenta, seveda tudi zagotavljati, se pravi, obiskovanje. Se pravi, to je pač po ISO en kategoriji 2, se pravi, narodni park, vemo, če je park, jasno, da smo pač tudi ljudje zaželeni, seveda pa jasno ob pač upoštevanju vseh meril, ki jih pač nek park zahteva. Zdaj, če gremo čez Yellowstone še naprej, meni je bilo zelo všeč, pač predvsem to, pač jaz ga osebno, pač to je čisto osebna izkušnja, izjemno so pač navdušeni nad tem, da pač Američani nasploh veste sami, da pač zelo cenijo to, da pač imajo dostop do določenih območij, kot so narodni parki, ki imajo prosti dostop, predvsem z vidika tega stika z naravo in tako naprej, ampak seveda pač mi, konec koncev, mi Slovenci to imamo, lahko rečemo, vsak dan lahko. Ni treba, da je to naroden park, ampak je lahko to, ne nazadnje tudi za našim hrbtom, oziroma kjer pač živimo. Tudi ne nazadnje tisti, ki živite v območju Ljubljane, imate lahko ali bodisi krajinske parke in tako naprej, ali pa pač neko območje, ki je relativno naravno, ampak ne nazadnje pač oni to zelo cenijo. Mi pa mogoče to vzamemo kar tako samo po sebi umevno, pa mogoče to v nadaljevanju ne bo čisto tako. Pa če greva naprej, Klemen, na naslednji slajd, v poletnem času recimo Yellowstone, seveda se pa sooča precej z bistveno večjim pač navalom, pač oziroma množičnostjo, in takrat
se pravzaprav parkovna infrastruktura šele izkaže za tisto, bomo rekli, kar pravzaprav načrtujejo. Predvsem so to parkirišča. Recimo pač to je primer se pravi znanega gejzira, Old Faithful, se pravi enega najbolj takih, najbolj poznanih teh postvulkanskih pojavov. In takrat jasno pač je, da so parkirišča polno zasedena. Medtem ko recimo v zimskem času do tja ne moreš priti drugače kot peš ali pač samo z organiziranimi prevozi. Ampak recimo ena od stvari, se pravi parkirišča oziroma pač kapaciteta parkirišča je eno od meril, recimo koliko ljudi lahko pride na neko določeno izbrano točko. Se pravi, ko je to polno, ti ne moreš več niti parkirati, se pravi, greš naprej in se spraviš pravzaprav ven iz parka. Se pravi, ne moreš pravzaprav tam nekje na divje parkirati, pa si pravzaprav gledati neko naravno vrednoto, ker bi pri nas verjetno bi bilo še vedno zaenkrat, no, ne bom rekla, da je zares, ampak po eni strani pa lahko še vedno nekako sprejemljivo. Tako da je to ena od lahko, bomo rekli, tudi meril, na kakšen način lahko pravzaprav vplivamo na to, koliko ljudi imamo v nekem zavarovanem območju. Pa če gremo naprej. Se pravi, če pogledamo še primer narodnega parka, prvega narodnega parka v Evropi, Sarek narodni park iz leta 1909 na Švedskem, na severu Švedske. Spet precej različna zgodba, če primerjamo recimo s Triglavskim narodnim parkom, pa boste rekli, pa zakaj primerjaš samo take stvari, ki niso pač primerljive, ampak tako samo mogoče za razmislek. Pač gre za park, če gremo naprej, ki je v, bomo rekli, v velikosti približno 2,5 recimo Triglavskega narodnega parka, ampak se pravi brez ljudi. In seveda tudi dostop do tega narodnega parka je samo peš, ni druge variante, se pravi, ne moreš se pripeljati, oziroma z javnim transportom. Se pravi, da imajo pač opcijo, se pravi, trajnostne mobilnosti do parka, pa potem znotraj parka samo ena sama pot, recimo, ki je urejena. Urejena je pa seveda res izjemno lepo, se pravi, kot vidite na tej fotografiji, recimo, se pravi, greš lahko samo po urejeni poti, in seveda niti na misel ne pride, da boš stopil mimo te poti. Skratka, vse ostalo odpade. Medtem ko, če si želiš recimo pa obiskati dele parka, ki so pa pač, bomo rekli, bolj divji in tudi uradno sodijo v območja divjine, seveda si za to odvisen oziroma si za to odgovoren sama. Se pravi tudi, bomo rekli, pač skrbno in vse, ker ni planinskih koč, kot rečeno, ni planinskih poti, nič ni. Se pravi, da si pač samozadosten. In seveda na ta način je seveda obiskovalcev tega parka zelo malo, pač izven te edine pač opremljene poti. Ampak še enkrat, to ni primerljivo s Triglavskim narodnim parkom, ampak tako mogoče malo samo v razmislek. Pa če gremo naprej. Se pravi, zdaj, ker se tiče, ko ste rekli, dobro, to so zdaj neki taki primeri, ki z nami nimajo kaj dosti veze. Zdaj, kaj je pri nas v Sloveniji? Pač vemo, da po ustavi pač imamo pač naša, pravzaprav, bomo rekli, konec koncev tudi kakovost našega življenja v Sloveniji je to, da imamo še vedno tudi po ustavi zagotovljen prost dostop do naravnih območij, se pravi do narave kot take. Zdaj, to po eni strani moramo ceniti kot tako, se pravi, in smo res lahko veseli, da pač to imamo, po drugi strani smo pa zato tudi odgovorni, se pravi, da ko se odpravljamo neko naravno območje, pa če gremo kar direkt v Triglavski narodni park kot naš edini narodni park, seveda moramo vedeti, kaj tam počnemo in pač počnemo to res odgovorno in pač vemo, kakšne so lahko tudi posledice, če to počnemo neodgovorno. Ampak recimo upajmo, da bo to še kar naprej tako, pač ta člen iz ustave, da ostane tako, kakršen je. Tako da to je res naša kakovost, ki recimo ni ravno pač prisotna recimo pri ostalih državah po svetu. Pa če gremo naprej, Klemen. Po drugi strani, če pogledamo tole karto Slovenije, pa se boste po mojem večinoma kar malo zgrozili. Če pogledate, zgrozili v smislu razvojno zgrozili, če pogledate, ali po drugi strani, če ste tisti, ki ste bolj naravovarstveno usmerjeni, ste rekli pa super. Tokle v bistvu območje Slovenije je pač zelo nekako na neki način varovanih. Vidite, da je pravzaprav zelo malo teh praznih območij, teh belih, če pogledate, kjer dejansko ni nekega režima varovanja.
ampak pri večini pa nekaj imamo. Bodisi so to zavarovana območja, potem imamo običajno prekrita tudi območje Nature 2000, pa potem je še to območje kulturne dediščine, varovane kulturne dediščine, potem so torej tukaj tudi ekološko pomembna območja. Skratka, cel kup nekih režimov mi imamo, in vidite, da tale naša slovenska kura, kokoš, vidite, da je pravzaprav prekrita, z takimi raznimi varovalnimi režimi. Po eni strani je to zelo v redu, po drugi strani je pa jasno, da to pomeni neko, torej, ne oviro, ampak pač nekaj, kar moramo upoštevati recimo tudi pri razvoju recimo turizma in rekreacije. Tako da je to stvar, ki jo dejansko pač moramo imeti v mislih, ampak jaz mislim, da ne sme to jemati, običajno se to jemlje kot za slabo. Se pravi, rečemo, to pa pomeni oviro, ne vem, ne moramo razvijati, ne vem, česarkoli, ampak po drugi strani pa dajmo to vzeti kot pozitivno. Fajn je, da določena območja ohranjamo, ne da jih čist zapremo, pa čist zavarujemo na polno, ampak fajn je, da vemo, da so določena, mogoče, da se bolj zavedamo vrednosti določenih prostorov. Tako da ta karta, kakorkoli izgleda grozljivo v narekovajih, če bi to gledal en razvojnik, pa verjetno nekdo od vas tudi je, ampak po drugi strani je pa tako, mogoče izziv, mogoče je to naša prednost, da pač ponujamo nekaj, kar po čemer smo pravzaprav posebni, da imamo res ene take vredne dele prostorov, ne nazadnje, tudi znotraj Triglavskega narodnega parka sploh, kar bi veljalo recimo ohranjati pa tudi recimo za naprej. Se pravi, ne samo iskati ves čas opcije, kako bi zdaj to mi po Martinu Krpanovo pač to probali nekako se temu omejitvam izogniti in državo okrog prinesti, ko v bistvu pravzaprav prinašamo pa na koncu samega sebe naokrog. Pa če gremo naprej, Klemen, na Triglavski narodni park, če primerjamo, malo sem že prej mogoče nakazala, TNP, če lahko kar rečem TNP, ki ga tako ljubkovalno imenujemo vsi, zdaj, če ga primerjamo recimo s parki v ZDA ali pa recimo tudi s tem švedskim primerom, jasno je, da pač v parku živijo ljudje. In to je tisto, na kar moramo seveda pomisliti, ko pač karkoli razvijamo v parku in sploh recimo z vidika obiska parka. Sami veste, pa kasneje boste videli torej tudi podatke o obisku v zadnjih letih, ko se nek obisk recimo začne povečevati in to se dejansko dogaja ne samo v TNP-ju, ampak nasploh v Sloveniji se je, torej ne samo v gorskih območjih, ampak nasploh, to pomeni ne nazadnje torej tudi nekaj pritisk na lokalne skupnosti. In na to je treba pač računati oziroma se s tem soočati in temu pač mi v raziskovalnem svetu rečemo socialna nosilna zmogljivost, kakorkoli že pač, če po domače povedan, koliko dejansko ljudje, ki živijo v nekem območju, prenesejo ljudi, ki pridejo tja. Zdaj, ali če jih je veliko in grejo po domače povedan počasi na živce, in to se dogaja vedno bolj, še bolj je pa, ali pa mogoče tudi pomemben, pa je pač ta konflikt, ki se lahko dogaja z vidika različnih pač rab prostora, kar pomeni, recimo, ne vem, če so v preteklosti v TNP hodili samo plezalci pa pohodniki, recimo, pa je bilo to pa mogoče še kakšni botaniki in raziskovalci, je danes pač nabor teh oblik rekreacije precej večji. Ravno mislim, da Jože ti v Švedu, da ste obravnavali kaže slacking, ali kaže se, ne vem, pa nek skating, pa tako, skratka, cel kup nekih, ali pa base jumping, pa tako, skratka, cel kup enih oblik rekreacije, ki lahko med sabo niso ravno kompatibilne, da ne govorimo, na to sploh ne bom šla, se pravi, gorsko kolesarjenje pa pohodništvo, to vemo, da je že dolga leta pač problematika, s katero se pač bom rekla, dokaj uspešno sooča predvsem Planinska zveza Slovenije. Tako da, na takih območjih je sigurno tudi to za razmisliti, se pravi, kako predvsem ljudje, ki tam živijo, pravzaprav se soočajo ali pa so soočeni pa z neko množičnostjo. In to definitivno, če pogledate sam ta približen podatek, recimo za Triglavski narodni park, zdaj, po eni strani so ljudje, ki živijo lahko od turizma in tukaj si nimamo kaj zatiskati oči. Dejstvo je, da je Triglavski narodni park je brand, se pravi blagovna znamka. Če bi šli pogledati recimo torej tudi različne spletne strani, recimo pač ponudnikov znotraj na področju turizma v Triglavskem narodnem parku,
vsi se pohvalijo s tem, da so v Triglavskem narodnem parku. Se pravi, ne vem, apartma v osrčju v Triglavskem narodnem parku in tako naprej. Sigurno, Triglavski narodni park sigurno doprinese k temu, da je tudi biznis večji. To je dejstvo. In v redu, ni noben problem, s tem se je treba soočati, da to pomeni lahko večji obisk in to pomeni večje okoljsko obremenjevanje. In tako, kot si Majda ti v začetku povedala, to pomeni tudi za vas kot upravljavce izziv, kako pravzaprav spremljati dejansko torej tudi potem predvsem to naravno stanje, oziroma stanje nekega naravnega okolja znotraj parka. In to je bistvena razlika, če primerjamo to, kar smo videli prej, recimo, ne vem, ali je to Yellowstone ali je bil Sarek National Park, se nima veze. Skratka, tam, ker ljudi ni, je takšen monitoring bistveno lažji, oziroma, ker ni stalnih naselij, je to bistveno lažje potem to spremljati. Tukaj je pa v bistvu ta dvojnost, ki je tudi za vas kot upravljavcev bistveno težja. Če gremo naprej, Klemen, prosim. No, zdaj v okviru projekta, ki ga je omenila prej Majda, v katerem pač sodelujemo torej tudi mi kot Visoka šola za varstvo okolja, smo v letu 2019 izvedli torej tudi delavnice, se pravi tako v tem gorenskem delu Triglavskega parka kot v Posočju. Čeprav, mogoče res malo hecno, v bistvu bi mogel biti pač Triglavski narodni park je enoten, je hecno pravzaprav ga deliti, ampak vseeno, tako da če greš kar naprej na te glavne poudarke, Klemen, skratka, tam se lepo vidi, kaj pravzaprav so tisti udeleženci izpostavili. Se pravi, res to hitro povečevanje obiska na letni ravni, to se lepo vidi potem tudi iz podatkov, da dejansko res izjemno hitro je raslo, sploh v zadnjih letih. Pustimo zdaj to zadnje leto. To je še vedno, mogoče bomo pač, oziroma smo že deloma tudi pogledali podatke v letu 2020, ampak smo šele v septembru, tako da je težko primerjati z lanskim letom, ampak ne nazadnje, kakorkoli, se pravi, pritisk na Triglavski narodni park je izjemen. Predvsem zato, ker to predstavlja torej tudi percepcija nazadnje Triglavskega narodnega parka je, da je to res neko izjemno naravno območje in ljudje pač to rabijo. Tako nekak stik z naravo in to se vidi. Zato je pač pritisk velik. Seveda pač kot upravljavci se pa moramo pač, upravljavci se pa boste morali pač soočati s tem, kaj to zdaj pomeni potem torej tudi za neke naravne razmere v tem območju. Tele udeleženci naših delavnic izrazito so pač izpostavili torej tudi promet, se pravi povečevanje prometa, število vozil, res pravzaprav pritisk na tiste ključne izhodišča, bodisi za planinske ture ali pač za te ugledne točke, recimo, ki so najbolj zaželene oziroma najbolj tudi obiskane. In pravzaprav promet pomeni spet ponovno, če se vrnem na lokalne skupnosti pritiska. Ker včasih, kjer je, recimo, če primer Vintgar, recimo, lahko to pomeni, da pač, če je tam vse zaparkirano, recimo na teh vstopnih točkah, je to lahko težava, ali pa recimo tudi v Posočju, recimo Lepena in tako naprej, ampak dobro, tam ni stalnih prebivalcev, pa vseeno, lahko to pomeni torej tudi problem v primeru intervencije. Se pravi, bodi si za gasilska vozila, bodi si recimo za reševalna vozila, bodi si tudi ne nazadnje za gorsko reševanje, če pride do neke nesreče. Se pravi, če ta prometna ureditev ni primerna, lahko to, ali pa, mislim, ni primerna, se pravi, če je prometa preveč po domače povedano, lahko to pomeni tudi težavo za torej lokalno skupnost, oziroma ne nazadnje torej tudi za obiskovalce gorskih območij. Izpostavljene so bile tudi, kot že rečeno prej, različne oblike rekreacije, se pravi, bistveno večji je razpon, oziroma bomo rekli nabor predvsem tega, kaj se na območju parka dogaja. Kot rečeno že prej, bodi si bilo prej to samo hoja, pa plezanje, pa ne vem, mogoče kakšno nabiralništvo in tako zdaj tega bistveno več. In to, kot upravljavci, se morate soočati s tem, ker ne veste pravzaprav, kaj to pomeni z vidika pravzaprav pritiskov na naravo, tako, se pravi, na tiste dele pravzaprav okolja, ki so vredni, ki jih pravzaprav hočemo varovati. Tako da je pravzaprav treba to ves čas spremljati in ugotavljati, kaj to zdaj pomeni. Pač, ali je to negativen vpliv ali ni. Vedno pa je tako,
tudi recimo, če grem na področje gorskega kolesarjenja, ne vem, bom rekla čisto tako banalno, če se enkrat en sam kolesar peljal po neki poti, verjetno ni bil problema. Ko to postane množično, je pa to lahko bistveno večji vpliv. In to enostavno je to pri vseh pač oblikah rekreacije lahko problem. Zato je pravzaprav spremljanje obiska nujno. In kot smo videli pa tudi pri teh delavnicah, da so pravzaprav vsi ti udeleženci izpostavljali torej nadzor. Da pač nujno pač je nadzor, nujno so kazni in tako naprej. Zdaj, ne vem, očitno smo taka družba, da drugače ne razumemo, ne vem, da pač, ko nas nekaj udari po žepu, je to edina varianta, da nekaj pač pravzaprav sprejmemo, razumemo in tako naprej. Ampak, ne vem, jaz bi tako razmišljam za naprej, boste videli pa tudi pri predlogih ukrepov, pa tako mogoče več delati na osveščanju, pravzaprav izpostavljanje tega, zakaj pravzaprav neke stvari je fajn varovati, mislim, tudi pač mi nekaj let še pač imamo, nekaj desetletij, ampak ne vem, mogoče razmišljati o naših zanamcih, kdorkoli jih pač ima, mogoče v to smer bolj razmišljati, zdaj, da pa samo neki, samo kaznujemo, pa neke denarne kazni in take in drugačne, pač ne vem. Ja, zdaj, če pa druge ni, je to tudi seveda jasno, to je eden od takih bolj trdih prijemov, ampak mogoče bilo fajn razmišljati tudi o kakšnih takih bolj dolgoročnih. Sigurno je pomembno torej tudi spremljanje stanja okolja. To je bilo tudi izpostavljeno tako na delavnicah, kot vidimo torej pa tudi pri teh naših analizah. Pa verjamemo, pač tudi vemo, da pač to javni zavod TNP tudi že pač izvaja, se pravi, dejansko, da vidimo, kaj dejansko pomeni nek obisk na nekem območju. A to res pomeni problem? Oziroma, kakšen je ta problem? A je to erozija poti, ne vem, a je to poškodovanje vegetacije, a je to vpliv recimo na prostoživeče živali, ali je to, mislim, na kakšen način se odzove neko naravno okolje, če je tega obiska veliko. Tukaj pa seveda se soočamo s tako imenovano nosilno zmogljivostjo. In to je pa seveda, to sem že večkrat izpostavila, pač to pa so v bistvu analize za milijonske denarje. Kako dejansko ti lahko določaš, koliko ljudi v neko območje lahko gre. Kakšne imaš ti argumente, recimo, ne vem, koliko se je Aleš Zdešar ukvarjal z recimo Vintgarjem ali pa, ne vem, če bi se ukvarjali z dolino Sedmerih jezer in tako naprej, na kakšen, to se pravi, kako določati, koliko ljudi lahko spustimo na neko območje. Ker to dejansko, če bo se obisk še vedno povečeval, bo to ena od stvari, s katere se bo treba spoprijeti. Ampak to, bom rekla, tudi raziskovalno je to zelo težek izziv. To se pravi, kako argumentirati, se pravi, lahko jih spustim, ne vem, na Dvojno jezero 100, ampak 150 pa več ne. Se pravi, moraš res imeti zelo dobre argumente, strokovne, da veš, da lahko rečeš, za koliko pa koliko ne. To so pa take, bomo rekli, bolj ne samo raziskovalni izzivi, ampak tudi upravljavski, se pravi oboje skupaj. Tako da, se pravi, potem pa še ukrepi, to pa še kasneje, tako da če grejo lahko naprej, Klemen. Seveda pri vsakem pa grejo naprej še na analizo stanja, prosim, hvala. Se pravi, ko smo gledali, kaj vse lahko pravzaprav uporabimo kot podporo za to, da vidimo pravzaprav, koliko obiska je. Zdaj, če se vrnem nazaj, recimo, na tisti primer, recimo Yellowstone, pač tam so stvari relativno enostavne. Vsak, ki vstopi v park, tudi plača. Se pravi, to je dejstvo, pač tam plačamo, pa to je to in se pravi, imamo neko tiste številke, ki ste jih videli, recimo 4,2 milijona v lanskem letu, pač vemo, to je na podlagi pač prodanih vstopnic. Zdaj, iz tistih ustavnih členov, ste pa videli, da pri nas pač mora biti omogočen prost vstop v naravo. To pomeni seveda tudi v Triglavski narodni park, kar pomeni, da mi v parku vstopnin ne moramo pobirati. Zdaj so rekli, pač pa plačam, pa Mostance, pa plačam, Savico, pa tako naprej. Ja, to so druge zgodbe, ampak v park ne plačamo. In se pravi, da bistveno nam ta podatek manjka, se pravi, koliko ljudi dejansko na območje pač TNP dejansko pravzaprav tudi vstopa. Zdaj,
Imamo pa seveda pač neke dodatne pač podatke, no, in to tisti, ki se merijo, so pravzaprav precej klasični. Tukaj imate, vidite, pač nanizane, se pravi, tako nastanitvene zmogljivosti, potem so prenočitve, pa recimo pač podatke o ležiščih, seveda po občinah recimo lahko to dobimo, pa recimo tudi po naseljih. Zdaj, Klemen je tukaj nabral še cel kup enih drugih pač možnih virov, od kje vse pač dobivamo te podatke. Skratka, nek približek, koliko je vsaj prihodov pa nočitev pravzaprav, iz teh kvantitativnih podatkov uradnih, lahko pravzaprav vidimo. Pa če greva naprej. Zdaj, ena taka hitra analiza za zadnjih 9 let. Jaz sem Klemen pustila pač sam do lanskega leta, tako kot sva imela že v zadnjič. Skratka, vidi se pravzaprav hitro napredovanje teh številk oziroma naraščanje teh števil prihodov in nočitev. Tukaj majda še nismo upoštevala ležišč, to še sledi, zato ker žal smo imeli podatke samo šele do leta 2017, ampak ja, to še sledi. Skratka, tudi ležišča bi pokazala, da se pravzaprav pač trend naraščanja obiska, torej na recimo širšem območju, tudi če želite biosfernem območju Julijskih Alp, dejansko pač povečuje. Mogoče še najhitreje, če pogledamo tele podatke tam od 2016 recimo do 2018, res hitri preskoki, potem pa mogoče malo manj do 2019. Zdaj, seveda letošnje leto je posebno. Posebno ne toliko z vidika obiska, ker sigurno bo obisk bodisi enak, če ne še celo večji, ampak struktura bo drugačna. Se pravi, ne bo toliko tujih gostov, ampak bo bistveno več domačih. Pa vsi vemo, zakaj je pravzaprav razlog v tem. Tako da dejansko so take razmere, kot so bile letos, tudi izziv recimo za upravljavce nekega zavarovanega območja. Se pravi, v tem primeru pač Triglavskega narodnega parka. Ampak dejansko, v bistvu vse, drugače pa ni bistvena razlika, ali so to domači, ali so pa tuji, pač bolj je pomemben, koliko jih je, kaj počnejo, kje počnejo stvari, to je v bistvu tisto, kar tebe v bistvu kot upravljavca bolj zanima. Pa če greva kar naprej, Klemen, zdaj seveda, ključno pri obisku, pač tudi TNP-ja je promet. Zdaj tukaj so podani podatki, predvsem za te okoliške, bomo rekli, te prometnice, pa mogoče, Klemen, če bi ti denamsko vsaj jaz govorila, mogoče malo poskočiš. Veš, kaj se te je fajn poslušati, ko to padeš noter, da ti človek spomni. Ja, hvala, preveč se vem. Ne, mogoče tam še ena zadeva tam vezana na obisk. Midva sva naredila, se bo po tem nadaljevanju te predstavitve pokazano, tukaj malo primerjave z kaj se je dogajalo z letošnjim letom, smo zaradi te tako imenovane korona krize in dejansko se je na prvo žogo pokazalo ravno to, kar je Elena rekla. Januarja, februarja, nekih velikih sprememb v primerjavi z lanskim letom ni bilo. Seveda je zdaj to malo odvisno od občine, od lokacije do lokacije, ker tu igra določen vpliv, vreme pa še nekateri drugi dejavniki. Ampak potem se pa vidi tisti popoln izpad v drugi polovici marca in pa v aprilu. Medtem, ko na primer zadnja meseca, ki smo jih pa spremljali tudi števcev, potem Elena malo kasneje še kaj povedala, pa dejansko kaže že na to, da se pa število obiskovalcev na primer v juliju, sploh v avgustu v primerjavi s temi dobrimi leti 2017, pa 18, pa 19, kaj dosti ne razlikuje. Je pa struktura, sploh ta domači tuji, pa bistveno drugačna, kar seveda je treba dosti tem ukrepom države, sploh pa tudi vavčer. Tako da, pa v tem še malo kasneje, tako da dejansko, če bi zdaj zgolj obiska na grobo, rekli, so bili problematični, velika obiska zdaj številčnosti, ti meseci, druga polovica marca, april, maj, v veliki meri še juni, potem se pa stvari nekako postavlja na mesto. Se pa pozna pa precej izpad drugih gostov. To je to. No, kar se prometa tiče, da gremo v bistvu tele sliki, karti, kakor hočete, tu ne gre za popolnoma nič drugo, kot eno tako predstavitev te
obveznosti cest, gre sicer večinoma za ceste, ki potekajo po obrobju Dunaj parka, pa vendar so na nek način tudi pomembne, namreč kot je Irena že izpostavila, je ta korelacija med prometom in pa samim številom obiskovalcev kar precej velika. Zdaj konkretno tule smo midva prikazala, vzela smo en tak povprečni dnevni promet in sicer za obdobje od 1.5.2019 do 30. novembra, torej začetka decembra, in to pa predvsem zaradi tega, ker je to tudi obdobje, ko so po večini delovali števci. In zato smo hoteli tudi narediti neko tako primerjavo in dejansko se vidi, da je na primer sploh v tem obdobju ta korelacija med številom obiskovalcev in pa prometom zelo visoka. Z drugimi besedami, tisti dnevi, tisti mesec, za katere je pač značilen tudi velik obisk in se je to odražalo bodi se na števcih, bodi se na prenočitvah, na vseh kazalnikih, ki na nek način to kažejo, je tudi promet bil višji kot na primer drugače. Samo en tak primer, sicer z tele karte bi razvidel, na primer 15. avgust, če to je praznik, pa še če se opada pa slučajno z vikendom, se je na marsikakšni točki pokazalo, da je bil takrat obisk določene lokacije v celem času pa spremljanja ali v celem letu največji. In dejansko, če bi šli tudi prometne razmere na teh cestah 15. avgusta, se to odraža. Se pravi, vzročno posledično ta korelacija med obiskom in pa prometom zelo visoka, je pa že Irena prej povedala, kaj pa dejansko po sabo potegne. Vse ni problem sam promet po teh cestah, ampak v tem korelaciji z obiskom določenih delov je pa lahko precej velik. Prej je Irena omenila, da so določene ceste lahko dobesedno zaprti, da niti intervencijska vozila ne morejo zdraviti in podobno. No, mogoče še ena stvar, za nekoga bolj zanimiva, za druga ne, malo v povezavi pa z naravo oziroma vplivom obiska na prosto živeče živali, tu predvsem prometa. Zdaj, bila sva se malo poigrala, pa sva prikazala povoz, ki je seveda odvisni od prometa, pa ne nazadnje od številnih drugih dejavnikov, populacije določenih vrst na določenem ozemlju, ampak to kot zanimivost, tako bolj črnost živali. Na primer, v tem obdobju med 1.5.2019 in 30.11.2019 je bilo na teh cestah po podatkih tega osrednjega lovsko-informacijskega sistema OSLIS, tako da smo tudi podatke črpali, povoženih, ampak to je samo evidentirana številka, kar verjetno je bil še kak več, oziroma še več. Vidite, da tam okrog 130 tako velikih sesalcev, tu nismo zraven šteli lisic, jazbecev, mačk, ježev in podobnega, tako da tudi to dejansko na nek način kaže na ta konflikt med ne samo različnimi rabami prostora, ampak tudi na eni strani med naravo, če tako rečemo, in pa poseganjem človeka v to. Ok, Irena? Ja, super. Če gremo naprej. Se pravi, tudi ti povozi se pravzaprav bili, jaz že gledam naprej, zdaj kaj še moram povedati, ko imam še cel kup za stvari. Skratka, je tudi en vir podatkov siguren, v smislu pač, da malo nakaže na to, tudi intenzivnost prometa se odraža tudi v povozih, kar so mogoče najbolj take nesrečne, so taki, ne prav veseli podatki. Tako da, ampak ne nazadnje, pač eden od vir podatkov siguren pa tudi je. Se pravi, da se vidi, kakšen je vpliv pa tudi prometa ne nazadnje na te prosto živeče živali oziroma pa tiste, ki jih pa v koncu več ni. Če gremo naprej na kvantitativne podatke še dalje, zdaj, z vidika, tisto, kar lahko dobimo še z občina, sigurno je, so to obiski ali pa turističnih društev ne nazadnje, pa planinskih društev, se pravi, so obiski o posameznih lokacijah, bodisi so to recimo pač lokacije posameznih
mest, recimo, kot so že prej omenjene Savica, recimo, ne vem, Mostanca, Vintgar in tako naprej. Pa tudi seveda tudi obisk po planinskih postojankah, po kočah. Zdaj tukaj, pri tem se moramo malo ustaviti, da tukaj smo imeli izjemno dobre izkušnje s planinskim društvom Ljubljana Matica, ki so pač zelo prisotni, jasno, v Triglavskem pogorju, tako da te imajo res dobre in ažurne podatke, pri ostalih pa tako, tudi v redu, skratka to mogoče, Jože, to se moramo mi zmeniti na Planinski zvezi, da bi bilo vseh fajn, da se te stvari pač beležijo pa spremljajo, ker enostavno je to tudi en tak zelo pomemben podatek, pa za naprej. Zdaj, turistična društva pa občine včasih skupaj, ker sem rekla že prej za te pač mesta, ki so pač bolj obiskovana, potem jasno, pač podatki o prometu, tukaj imamo dobre podatke, zlasti za PLDP, recimo pač po teh prometnih mestih, pa seveda tudi TNP je v zadnjem letu ali dveh, to už pa Majda mogoče me ti podprla, se je dobil, oziroma imate tudi prometne števce, tako da mogoče tudi to je en tak vir podatkov, ki sigurno je fajn. Potem, pač, kar je prireditev, zdaj pustimo letos, pač te letošnje prireditve niso primerljive s preteklimi leti, tako da to zdaj pač bomo videli, kako se bo to naprej odvijalo, ampak ne nazadnje je to tudi eden od virov podatkov. Izjemno pomembno, kar moram izpostaviti, pa res dobra baza podatkov o gorskih reševanjih. Tako da ne glede na to, da so pač nesreče niso najbolj, kot povozi niso najbolj take prijetne številke oziroma pač, dogodki, ampak Gorska reševalna zveza ima izjemno dobro bazo podatkov, tako časovno kot tudi vsebinsko. Tako da je bila to tudi ena izmed boljših informacij o tem, kaj se dogaja tudi na območju Narodnega parka. No in mi smo recimo v lanskem letu, če vas koga zanima, v reviji Ujma smo 3 avtorji objavili tudi analizo podatkov o gorskih reševanjih na območju celotne Slovenije in pač z eno tako preprosto analizo in se lepo vidi, kako pravzaprav nažalost se jasno, tudi posredovanje gorskih reševalnih služb povečujejo po posameznih območjih, lepo se vidi tudi, katere so tiste oblike rekreacije, ki so mogoče bolj prisotne v teh pač evidencah nesreč. Počasi potem pridemo, potem seveda tudi informativne točke TNP-ja, te so seveda vsekakor pomembne, vse, koliko jih imamo 6-7, se mi zdi, Majda, tle me lahko popraviš. Tlele jih je, tukaj je super, da imate tudi registracijo pač obiskovalcev in pa seveda to je tudi opcija, kjer lahko preverjamo ne nazadnje tudi zadovoljstvo recimo z obiskom in tako naprej. Skratka, tudi te kvalitativne podatke na teh mestih lahko pridobivamo. Avtomatski števci so seveda super, teh smo jih znotraj teh dveh, ali pa v okviru tega našega projekta postavili sicer 10. Majda je prej omenila še cel kup znotraj drugih projektov, tako da ti podatki so na voljo, tudi o števcih, kasneje bom šla na to. Ampak seveda to je samo, bomo rekli, podporen podatek, da pač vemo, koliko ljudi pač imamo na nekem območju. Zanimivo tako bi bilo, če gledamo z vidika spremljanja obiska, pač da se to meri oziroma da se spremlja na dolgi rok. Zdaj, eno leto nam mogoče pove dinamiko znotraj tedna, meseca, ampak fajn bi bilo, da imamo to dinamiko nekako spremljeno tudi še naprej, po posameznih letih. Prometno obremenitev smo že povedali, pa tako, pa povoze smo pa že. Tako da mogoče, če grejo kar naprej, Klemen, da zdaj so že kar dolga, oziroma smo že predolga. Podatki, recimo, ki so pa tako zelo, bo rekel, zelo scary, pa to ste že nekateri že tudi videli, Zdaj, zelo smo upali tudi na podatke iz vpisnih knjig, na posameznih vrhovih. Ni nobena skrivnost, tole je podatek, oziroma nobenega podatka zdaj že 4 leta nazaj, z vrhov Triglava, skratka, še tako, da naš Jože narobe razumel, pač te vpisne knjige so bile mogoče res tak zelo dober vir podatkov v preteklih desetletjih, mogoče tudi v preteklih 100 letih. Danes dejansko mogoče, bi rekla tako,
mogoče na vrhu Triglava bi še pričakovali, da se ljudje pač vpišejo v vpisno knjigo, večinoma se pa raje ne. Tako da tudi strokovna služba na Planinski zvezi Slovenije nekako ocenjuje, da se pač recimo nekje okrog 30% pohodnikov ali pa gornikov, če želite, se nekako vpiše v vpisne knjige, sicer pa ne. Tako da recimo, če bi hoteli beležiti obisk recimo po posameznih vrhovih, bi mogoče bilo treba se res pa osredotočiti mogoče na kaj drugega. Malo smo razmišljali o spremljanju prek mobilnih telefonov, ampak to manj, da je no-go, to manj, da ne bo šlo. Potem je aplikacija Strava, ampak tega večinoma nimajo vsi. Skratka, nekako oceno lahko naredimo, ne pač iz posameznih vpisnih knjig, ampak sicer pa nekaj tega dejanskega pač podatka pa nimamo. Če gremo naprej, Klemen tam načelmajo še tako, mogoče še posredovanja, se pravi to, kar sem že omenila, se pravi gorska reševanja, tole je samo izsek, ki smo ga delali takrat pred 2 letoma za potrebe pač spremljanja obiska Triglava, tam se lepo vidi, iz te v bistvu karte, se pravi tako imenovani heat map ali pa vroča karta, vročinska karta. Se vidi, kje, pravzaprav tam, kjer so bolj rdeča območja, tam je bilo pravzaprav več nesreč, oziroma več posredovanj gorskih reševalnih služb. In jasno se vidi, da pač območje Triglava recimo, potem malo nad Bohinjsko skledo, pa še tam njegov proti Vršiču recimo. Skratka, te podatke imamo in res, če je kdo slučajen zraven strani Gorske reševalne zveze Slovenije, mislim, to so res izjemni podatki. In to je super, pač ne glede na to, da pač vsebinsko niso fajn, tako, da so pač to nesreče. Ampak tako za nas so pa res fajn, ker se vidi, se lepo pokrijejo pravzaprav s tem, kakšen je dejansko torej tudi dinamika obiska, ki je največ obiska in jasno, posledično je tam tudi sigurno več nesreč. Če gremo naprej, Klemen, števce. Števce malo, tlele so prikazala samo 2 lokaciji, sicer v okviru tega projekta jih je bilo 10, pa lahko potem Majda ti mogoče dopolniš, koliko jih je še drugje iz ostalih projektov, ker tega podatka žal nimam. Ampak recimo en primer z gorenjske strani, se pravi na bohinjski strani, se pravi na severni obali Bohinjskega jezera, postavljen, pa vidite, mogoče, če greš malo, a se vidi tam dol, pa še graf, vse se vidi. A ga ti pokomentiral, Klemen? Ja, tudi za 10 od teh 10 števcev, tako 5 kot je Irena rekla, na gorenjski strani, kot 5 na primorski, smo naredili eno tako analizo in sicer gleda na tak način, kot imate tule pred sabo. Tako da dejansko vidimo, kaj se dogaja. Zdaj, tole trajanje štetje, seveda od lokacije in glede na samo lokacijo, nekateri so nižje, nekateri višje, je to spremljanje nekoliko različno, ampak vse en tak pokazatelj pa dejansko je. Tako da, rečemo konkretno tudi za Lukanc, zvočko zanimivost, bilo je v tem obdobju od postavitve 14. maja pa do začetka decembra, je bilo zabeleženih nekaj več kot 85 oziroma dobrih 86 obiskovalcev. Potem so se pa malo poigrali statistiko, te statistike je lahko bistveno več, ampak niti ni toliko pomembno, kot je že rekla Irena, važno je, da imamo pogled, kaj se dogaja in dobro bi bilo, da bi pač dejansko to kar nekaj časa trajalo, da lahko še boljše rezultate vam potrebnemo. Je pa tudi lepo vidno, da je šlo dejansko, da gre v veliki meri za lokacije, kjer je predvsem velika razlika, bolj ali manj povsod, med tem hladnim delom leta in pa toplim marsikje, tako da na primer je res večina obiska v teh juni, avgust, nekaj še v septembru, medtem pa zadeva bistveno pade in to se nenazadnje odraža tudi pri gledali same prihode in pa premočitve na po posameznih občinah. Zdaj ti poletni mesec so veliko obiska res tisti najmočnejši. Zdaj tukaj je šlo za Bukanc, na primorski strani smo se strala to planino kuhinjo. Tule vidimo nekaj manj kot 30,000 obiskovalcev, mesec največji avgust, kar je logično, dan največji, pa že prej rekel pri prometu, tudi tu je tu na primer 15. avgust. Tako
To smo v bistvu nekako statistiko naredili za vseh 10 ki so v okviru tega projekta. Potem smo na tak način pokazali tudi nekatere plačljive lokacije, naprimer tu je Vinkar. Tu se vidi od tamega začetka, naprimer, zelo velika večina v juliju in avgustu, in tu so pa številke že bistveno višje. Tako da, če gledamo tale spodnji graf, naprimer po letih leta 2016, slabih 220 tisoč obiskovalcev, čez 3 leta 2019 pa že več kot 370 obiskovalcev. To so dejansko številke, ki so lahko z določenega gledišča razveseljive. Po drugi strani so pa to številke, ki pa dajo tukaj malo zamisliti, kako naprej. Ali je tu zdaj kakšna meja, verjetno je, pa potem je Irena že prej razlagala in mislim, da je potem tudi stvar debati, ki bo sledila po tej predstavitvi. Imeti Tolminska kolita na primorski strani. En tak prikaz, ki vidimo na letni ravni, tam cirka 80 tisoč obiskovalcev, to so res zelo velike številke. Ok, hvala, Klemen. Se pravi, to so tudi pač ti podatki o plačljivih mestih, so pravzaprav tudi pomembni podatki, da se vidi, in to dejansko, kakšen je pravzaprav pritisk, so pa to, te podatki, ki jih imamo, so dejansko pač, če jih tako, mi kar imenujemo res kot vroče točke, tako Tolminska korita, recimo, kot Vintgar, Mostanca, recimo, Slap Savica, to so tiste območja, ki so najbolj na udaru in boste videli kasneje, ko se bomo hmalo, da bomo predolgi, ko se bomo mogoče dotaknili ukrepov, je tudi to nekako v razmislek, ali so to območja, ki jih v narekovajih tudi žrtvujemo, vnaprej, se pravi, da jih prepuščamo množičnemu obisku, pa na ta način varujemo ostala območja, ali pač obisk v parku razpršimo. To pa so sigurno dileme, pa tudi naprej za upravljanje znotraj pač Triglavskega narodnega parka. Zdaj, v ta namen so pa zelo pomembni, torej tudi tako imenovani kvalitativni podatki, se pravi kakovostni podatki, bolj po slovensko, se pravi, ki jih pa pridobivamo predvsem s pomočjo anketnih vprašalnikov. Se pravi, ko vprašamo dejansko obiskovalce, bodi si na terenu, bodi si prek spleta, recimo danes, se pravi, zakaj pravzaprav se odločajo za obisk nekega območja, v tem primeru pač Triglavskega narodnega parka. In pač imamo cel nabor lahko pravzaprav vprašanj, kaj tam počnejo, koliko časa se zadržujejo in tako naprej. No in to smo, tako kot že Majda omenila na začetku, izvedli leta 2016, se pravi to raziskavo tem pač z vzorcem 1800 vprašanjih, tako tujih kot domačih pač vprašanjih, se pravi, zakaj zahajajo na območje parka, motivi, kot rečeno, potem dolžina bivanja tam in tako naprej, lokacije, ki bi jih nameravajo obiskati ali pa bi jih, in na ta način v bistvu so se lepo pokazale pa tako imenovane vroče točke. Se pravi, katera so tiste območja, pa sej dejansko pri poznavanju parka smo že vedeli, kateri bojo pravzaprav izpadali, ampak je pa bistveno boljše, če imaš pravzaprav tudi podkrepljena potem s konkretnimi torej tudi podatki, in tukaj se je lepo pokazalo, če pogledate tole karto, ki jo zdaj Klemen pokazal, kjer se vidi, katera so tiste območja, ki so mogoče najbolj na udaru v narekovajih, pač z vidika obiska. Zdaj, kaj to pomeni, če greva kar naprej, z vidika pravzaprav upravljavcev, so pa to območja, ki so pač morajo biti še bolj, bomo rekli, pač pod drobnogledom, oziroma si jih je treba soočati potem z naravnimi razmerami. Se pravi, da pogledamo, se pravi, na tem območju, kjer imamo največ obiska, ali pa imamo potencialno največ obiska, zdaj, kateri so pa tisti vredni prostori, ki jih moramo pa ali varovati, ali jih moramo, predvsem moramo pa spremljati stanje okolja. Zdaj, tukaj ta napojci mi boste po mojem ne boste pravesti, ampak tukaj bo treba res, tam, ki je največ obiska, bo treba še mogoče bolj poostren nadzor nad pač segmenti okolja.
Zdaj, jasno pa je, pač zdaj to treba zagotavljati, da in s kadri, in pač časovno, finančno, kaj šele finančno. Tako da to je, bom rekla, taka akademski zaključek, da dajte tam morate še malo bolj paziti, kaj se tam dogaja, oziroma spremljati tam. Skratka, ja, pač dejansko je obisk, ne glede na to, da imamo park, ki varuje pač neke vredne prostore, pa to, ampak na drugi strani pač mora zagotavljati, ali pa je nekako namen parka, je seveda tudi zagotavljanje neke pozitivne izkušnje obiskovalca. In to dvoje nekako soočati je res taka težka dilema. Tako da če greva mogoče Klemen kar naprej greva kar na ukrepe, po mojem, veš, to, da ne bova že čisto predolgo, pa da imamo pa še kakšne čas za debato, to smo že res tako. Ukrepi, pri ukrepih takole, no. Zdaj pri ukrepih, ko ste videli, mogoče, če pogledate, pa takole, samo sva izpostavila, najbolj prav lepi izrazi niso, ampak pač takole je. Pri mehkih definitivno ozaveščanje, pač to je tisto, kar je na dolgi rok sigurno najboljš. Ne vem, to vidimo na večjih nivojih, se pravi tako, na vseh nivojih pravzaprav, se pravi res predvsem pač poudarjati, oziroma pač izpostaviti, ali pa uporabiti vsako priliko, ki jo imamo, in pač izobraževati o tem, kaj je pravzaprav neko območje, zakaj je neko območje pomembno, pa mogoče res na dolgi rok na ta način še največ dosežemo. In tudi izpostaviti tisto, kar ni fajn, da počnemo na nekem območju, ampak seveda pač fajn je, če imamo argumente, zakaj ne. Čeprav na teh naših delavnicah, torej tudi v TNP-ju smo veliko izpostavili tudi to, pa dobro, pa sej včasih pa ni treba reči, ni treba imeti argumentov, ampak se mi zdi, da je vseeno fino, da imamo, ne vem, da ne gremo na pokluko takrat, kaj je pač, ki ima pač svoje stvari, divje petelin ali druge, kot so noge kure in tako naprej. Pač tako, se mi zdi, da je vseeno fajn, da pač v to smer pač tudi razmišljamo. Potem z vidika, bom rekla, prometa, promet sigurno je problem. Znotraj parka definitivno, pa seveda tudi sicer, vemo sami posod po Sloveniji, se pravi, torej spet nekako razmišljati v smeri trajnostne mobilnosti. Zdaj, kar se nam je izkazalo na eni od delavnic na Pokljuki, recimo, tukaj je bil zelo konstruktiven župan Gori, pa ne vem, če je zdaj danes z nami, ampak kakorkoli, pač je zelo lepo izpostavil, se pravi, da z vidika urejanja pač prometa na Pokljuki bi bilo smiselno razmišljati o nekem centralnem parkirišču, recimo na območju Jesenica, kjer imamo tudi nenazadnje degradirano območje, kamor bi lahko pravzaprav tudi umeščala parkirišča. In pa seveda jasno potem zagotavljanje pač nekega javnega transporta ali na Pokljuku, ali pa seveda nenazadnje torej tudi sicer v območje parka. Dobra praksa sigurno je Bohinjska Bistrica, pač Bohinj kot tak in seveda pač v zadnjih letih pravzaprav to vzpostavitev in vzpostavljanje pač javnega transporta na območju Bohinjske sklede. Zdaj, kar se tiče pa ostalih stvari, tukaj smo izpostavila še premišljeno sicer doziranje informacij o lokacijah v TNP-ju. To je pa težje, ker vemo, da v današnjem obdobju, v času socialnih omrežij je zelo težko preprečevati pač objave na Instagramih, Facebookih in podobnih zadevah, o katerih tudi mi, starejša generacija, nimamo več pojma. Skratka, tukaj težko vplivamo, pač, ampak mogoče, gre pa tudi v določeni meri, bom rekla, znotraj predvsem, bom rekla, planinske sfere, pač tiste, kar je tudi, bom rekla, čisto osebno poznam, je, da do določenih lokacij več ne izdajamo. V smislu ne izdajamo, da niti slučajno ne objavljamo, ker jih določene lokacije želimo pač ohraniti zase. Ampak to so pač zelo specifične stvari. Skratka, tukaj težko verjetno pač vplivamo na to, kaj se objavlja, pa kaj se ne objavlja. Zdaj, pri trdih ukrepih, to so pa taki bolj radikalni, ampak so dejansko vredni razmisleka, predvsem omejevanje prometa. To vemo pač na primeru omejevanja prometa v Alpskih dolinah, recimo pač tak primer in poskus omejevanja v dolini Vrat, pa Tamar recimo tudi, se pravi, to je eden od načinov sigurno, kar je seveda izziv torej tudi za občine,
Lokalne skupnosti sigurno. Zdaj, prepoved obiska pa tukaj mirna območja. Tukaj vem, da bo skočila v luft Planinska zveza Slovenije. Se pravi, pri mirnih območjih je tako, da pač se bodo ali pa se rešuje v okviru projekta Vrh Julijcev, pa tudi sicer, ne samo znotraj tega projekta. Skratka, ja, torej tudi obiskovalci se bomo morali verjetno soočati s tem, da določena območja bodisi ne bodo dostopna, ne bodo prehodna ali bodo samo delno prehodna v določenih delih leta. Ampak to je pač spet potrebno bo imeti dobre argumente strani stroke, pa jaz mislim, da pač tukaj je TNP močen, tako da tlele mislim, da ne bo težav, ampak pač jasno je, da vsi ostali, ki pač bomo pač kot obiskovalci, se bomo pač s tem nekako torej tudi soočati. Aktivnosti. Tukaj bo težko, tako sem že rekla večkrat danes v tej moji že predolgi predstavitvi. Nabor aktivnosti pa razvoj aktivnosti je pravzaprav na dnevni ravni, kar je pogojen predvsem z hitrim razvojem pač opreme in vsega, kar pač kar rabimo recimo za izvajanje nekih aktivnosti. In tukaj je v bistvu pač mogoče bolj to spremljati, kaj pravzaprav to pomeni, recimo pač na območju, nekem varovanem območju, recimo pač v našem primeru pač Triglavski narodni park, in pač spremljati, ali so to negativni učinki ali niso. Kot rečeno že prej, problem je vedno množičnost. Zdaj, če samo ena ali pa dva počneta in neko dejavnost, še ni tak problem, kot pa je, če je to množično. Vstopnine, tega smo se dotaknili že v naši raziskavi leta 2016. In takrat presenetljivo je bilo to pač ta dilema zelo pozitivno sprejeta med vprašanimi, kar pomeni, da je večina se odločila, da bi takoj pač plačalo vstopnino za Triglavski narodni park, seveda pač pod pogojem, da na ta način se ne plača nič drugega znotraj parka. Se pravi, da pač odpadejo potem vse parkirnine, ne vem, pač plačljivost Savice, plačljivost Mestnice in tako naprej. Tako da to je opcija, ampak smo rekli že prej v začetku, ustavno to zaenkrat še ne gre čez. Nadzor, itak, se pravi, pač nadzorno službo Triglavski narodni park itak imate, ampak to je bilo pa izpostavljeno že znotraj teh naših delavnic, da je nadzornikov premalo, da so pa kadrovski, da tukaj imamo pa kadrovski problem in da bi pač posledično tudi finančni, se pravi, da bi tukaj mogli nekako zagotavljati večji nadzor, ampak če pa tako nekako zaključim, pa se mi zdi boljš nekako delovati v smeri mehkejših ukrepov, se pravi, bolj na ozaveščanju, pa pol mogoče tudi pri nadzoru bojo manjše težave. Tako da nekako za zaključek, pa mogoče Klemen, če imaš ti še kaj za dodati, ker je že čisto predolga, tako da mogoče pa še za razpravo več. Irina, glede na to, da si že parkrat rekla, da si bila predolga, pa hočeš le mene na konec, zdaj še jaz kaj zdaj moram tukaj pošljati v ogenj. Ne, nimam zdaj kaj, pa bomo dali svoj čas na debat. Ok, ja. Hvala, pa prosim pa kar za udeležbo v razpravo. Klemen, pa če boš ti pa lahko, ali boš ti bolj opazil verjetno, kdo se bo javil not, ali pa ki je hotel pripomniti, ne vem. Jaz bom še nekaj dodala, preden odpremo razpravo, kaj je postavitva vodila. Zdaj, ena izmed takih, rečemo temu, inovativnih metod je bila zagotovo tudi namestitev števcev, in ker verjamem, da tudi marsikoga izmed prisotnih zanima, bi mogoče dali še besedo gospodu Sašu Živkoviču, predstavniku Intermatika, ki je v okviru projekta števce tudi dobavil za eno tako čisto kratko tehnično predstavitev samih aparatur. Tako Saša, prosim. Ja, se slišimo? Ja, en lep pozdrav tudi z moje strani, pa bom rekel v imenu podjetja Intermatik. Mi se ukvarjamo z dobavo in vzdrževanjem sistemov oziroma naprav za štetje prometa. Sem spadajo, oziroma en del tega, en segment tega je tudi štetje in nadzor
vseh udeležencev v prometu. Tukaj imamo v mislih predvsem 3 skupine, in sicer štetje motornih vozil in spremljanje njihovih hitrosti, štetje pohodnikov oziroma pešcev in pa tretja skupina štetje kolesarjev, ki jih sicer v tem projektu nismo šteli, ampak verjamem, da bo mogoče aktualno v prihodnje, ker po mojem mnenju z gradnjo kolesarskih povezav, ki so v porastu, pa tudi tako imenovanega mountain bikinga, bo tudi ta del, se mi zdi, v prihodnje aktualen, pa ga bo smiselno vključiti tudi noter kot del, obiskovalcev parka. V okviru štetja bi rad povedal, da smo izjemno ponosni, da smo lahko sodelovali pri tem projektu. Začeli smo sodelovati s Triglavskim narodnim parkom leta 2018 v okviru dobave 10 avtomatskih števcev pohodnikov. Tega leta v bistvu smo sodelovali, jaz mislim, da je bil to nek pilotni projekt avtomatskega spremljanja pohodnikov v Triglavskem narodnem parku. V tem letu smo dobili kar nekaj izkušenj, sicer so nas letos malo presenetili, glodalci, ker so bili malo bolj aktivni in so 1-2 števca malo pogrizali kable in tako naprej, ampak smo tudi tukaj na tem delu našli določene ustrezne rešitve, ki bojo v bistvu pomoč tudi naprej pri postavitvah. Tako da še enkrat bi se rad zahvalil za sodelovanje tako v visoki šoli oziroma višji šoli za varstvo okolja in pa Triglavskem narodnem parku. Mi smo sodelovali pri dobavi opreme in pa postavitvi opreme, pa zbiranju teh statističnih podatkov, ki so bili potem na voljo tudi višji šoli za varstvo okolja, da je pripravila to zanimivo predstavitev. Vse skupaj je pa koordiniral Triglavski narodni park, tako da tudi tebi, Majda, ena zahvala, pa vaši ekipi, ki je bila tehnično v bistvu v pomoč, pa je vse skupaj, zelo profesionalno koordinirala, tako da jaz verjamem, da so bili podatki, pa da so podatki, ki jih imamo zdaj na voljo, pa kako ste v bistvu zastavili zdaj tudi za prihodnje spremljanje obiska v Triglavskem narodnem parku, učinkoviti z namenom tega, da se zaščiti, narava, pa ohrani tudi znotraj parka, kar mislim, da je bil v bistvu glaven namen tudi tega spremljanja in začetka štetja obiska v parku. Zdaj v našem podjetju smo v bistvu v zadnjih letih se usmerili tudi v razvoj, tako da smo razvili tudi lastne števce kolesarjev, enako v bistvu planiramo tudi za števce pohodnikov, ker trenutno v bistvu uporabljamo števce, ki so dobavljamo števce vodilnega svetovnega proizvajalca, ki prihaja iz Francije, ampak mislim, da bi v bistvu lastni razvoj pa usmerjanje v bistvu tudi, nekih sredstev pa aktivnosti k lastnemu razvoju pripomoglo tudi k temu, da bomo bolj fleksibilni tudi pri postavitvi števcev, pa tudi bolj, finančno sprejemljivi in da bo v bistvu pozitivno potem tudi za vse. Tako da še enkrat hvala z moje strani vsem za sodelovanje, pa jaz verjamem, da bomo v prihodnje še uspešno delali na tem področju. Tako z moje strani. Saša, Klemen, Irina. Hvala lepa, Saša, tudi za to priložnost, da smo bili z vami skupaj. Tako da jaz priporočam, da so delovali še naprej. To meni je bilo tudi fino. Tole z vidika kolesarjev še ne vem, ampak fajn, dobra ideja, tako da se mi zdi fino, da to spremljali. Tukaj pa malo bo Jože, če še z nami, mogoče Jože bo bolj na to skočil, pa zase. Zakaj je skočil? Ja, če si kolesar. To je sicer res, ampak tisto, kar si mi želimo, je zelo jasen režim, kje se smemo in kje se ne smemo voziti v Triglavskem narodnem parku. Verjamem pa, da bi z
ureditvijo parkirišč pred alpskimi dolinami in potem z normalno vožnjo v doline je bila ta stvar, mislim, bi bil ta pritisk bistveno manjši, ker si zamišljam recimo dolino Vrat na ta način, da ima neko omejeno število parkirišč in števec, tam nekje za mojo strano, ki pove, lahko greš še, ne moreš več, potem se pa v tistem, ko je parkirišče polno, zažene javni promet in kolesa. No, prvo, kar bi bilo treba narediti, je pa seveda asfalt v dolino, ker to, kar povzročamo s tistim hrupom in z prahom, to je pravzaprav največji greh za dolino. Če ostanem pa kolesarjih, kot rečeno, režim je treba urediti, tretjo cono je treba obravnavati najmanj problematično in ne kot je bilo dolgo v zakonu, ne vem, če to še velja kot tako, kjer se sploh ne smelo kolesariti in tako naprej. Veliko se bo treba pa dogovoriti tudi z lastniki zemljišč, kjer imamo pa precej težav. Ja, tlele mogoče, Klemen, se ne vem, če daš lahko nazaj, lastniki zemljišč so pravzaprav zdaj na koncu spustili, a ne? Se ne vem, a je kdo zraven kot predstavnik lastnikov, po mojem, ne, če je, Majda, mogoče ti malo bolj poznaš udeleženje, ampak dejansko je dejstvo to, a ne, da vnaprej, kar ko se bo dogajalo, mislim, a ne, nujno je treba res upoštevati, predvsem ali pa jih vključevati, a ne, tudi v vse debate, se pravi tudi lastnike zemljišča, ne, se vem, da še rekla, pa se to že delamo, ampak vse tako, a ne, tako da, vemo, ki je najbolj, no, tudi. Lastnike je treba vključiti in tudi na nek način pomagati. Recimo, zdaj imamo probleme na planinah gor nad Javovco, a ne? Kjer tako pohodniki kot kolesarji ne zapirajo les. Ta problem se da zelo enostavno rešiti z takšnimi vrati, ki se same zapirajo. To sem videl v Angliji povsod, tam je veliko jezdecev, a ne? In to imajo urejeno in zaradi tega nimajo problemov. Malo je pa tudi tradicija, ki je pri njih na višjem nivoju kot pri nas v tem smislu. Odnos do lastnika in tako naprej. Majda, še nekaj? Ja, seveda se strinjam, to so v bistvu vse pereči problemi, ampak vseeno prosila, da se današnja debata osredotoči prednostno v spremljanje, ne? Ker spremljanje pa usmerjanje oziroma posledično pač priti vsa dejansko dve različni temi. In kar bi mogoče naredili v naslednjih minutah, je predvsem dobiti vaš odziv glede na to, kar je bilo predstavljeno, se pravi prednostno spremljanje, seveda izkušenj kakšnih drugih koncev Slovenije, pa ne nazadnje sem prepričana, da vsak vidik vsakega izmed deležnikov, in tukaj ste res prisotni zelo različnih vetrov, ima svoj pogled na te stvari. Zdaj seveda se ta pogled lahko imenuje tudi pač podatki so podatki, ne nazadnje so to res nekako pilotno zbrani, vsaj nekateri izmed njih, a ne, in kažejo pač neko sliko, kaj se na območju dogaja, kar je z vidika upravljanja ključno, da vidiš, kaj vse se pojavlja. Zdaj, so to povožene živali, so to posredovanje hribih, ali so to pohodniki, ali je to dejansko neko socioekonomsko stanje v posamezni občini, kar je za nas kot upravljalca območja, kako ga izboljšati. Ker pogubno, če bi... No, ko govorimo o spremljanju podatkov, bi bilo meni zelo zanimivo, če bi se dali na nek način zmeriti obisk Triglava, ker tam imamo največji pritisk. Želja Planinske zveze je seveda razpršitev obiska, vendar tukaj je pogled povprečnega Slovenca pač tak, da mora na Triglav. Na nek način je bila v preteklosti ta stvar omejena z kapaciteto koč,
Vendar so se stvari izredno spremenile. Danes hodijo ljudje na Triglav na enodnevni izlet. Boljša kondicija, boljša oprema in zato bi bile te meritve koristne, ker iz samih nočitev mi ne moramo več realno spremljati obiska tega področja. A lahko repliko, Joža, če Klemena, daš tam nazaj gor tisti PowerPoint, če lahko sharaš. Tam, ko malo profila, veš, tega poprečnega planinca, planinke na Triglav, a veš. Jože, to smo delali pred 2 letoma, sicer ne vem, če veš ti, jasno, to nimamo konkretnega podatka, tako kot si rekel, premalo so samo nočitve, v planinskih kočah, ampak, čakaj, a imaš tam, če greš dol še pred, ja, dol, tam, až kaj profil, ja, tole, veš tam, to, ja. In takrat smo pravzaprav za eno tako hitro anketo ugotovili, da približno jih najdemo popravljati, če je narobe, ampak mislim, da smo rekli, okrog 40% jih gre na Triglav v enem dnevu, tako kot si rekel, Jože, se pravi, resno hitro, se pravi, v enem dnevu gor-dol. Se pravi, skupno oceno smo pa takrat dali med 60 pa 70 tisoč na leto, nekaj takega, taka grozna številka. Ja, to je takrat, se pravi, za leto 2018, kad vidiš tele na temu slajdu. Ja, to je bila takrat ocena narejena, a veš, kot si videl, problem, mogoče ne vem, da bi bil števc v vrhu, a jaz ne vem kaj, a veš, takrat videl, to je ona slikca, ki smo res tam po monitoringu 2016 na vrhu, z tistih klinik, nismo mogli pač kaj dosti. To so bile ocene pa narejene takrat za 240-letnico Triglava. V simpoziju, se pravi, ja, po moje, ne vem, realno gledano po moje tam med 60 pa 70 tisoč na leto. Grozljiva številka. Ja. In tako, kot si rekel, razpršiti ali ne, težko rečeš, to mogoče boš odgovor pač javnega zavoda TNP-ja, kako vi razmišljate, Majda. Jaz bom čisto rekla, strokovno se mi zdi, to sem že velikrat rečem, da sem v dilemi, ali pač žrtvovati določene točke, pa ostale ohranaš, ali razpršiti, ne vem. Ampak to je treba imeti res orenkar argumente, tudi strani tako biologov in ostalih No, pri Triglavu lahko tudi razmišljamo tako, da je Triglav pač žrtvovan. Ja. In se s tem nekako sprijaznemo, ampak zdaj postaja stvar že nevarna, ker je množica, ki hodi gor, ogromna. Gor hodijo ljudje, ki za to niso primerno izkušeni. Vsi se pripenjajo in če bi prišlo do nekega nenadnega vremenskega preobrata, verjamem, da bi gor lahko v takih dneh teh špic lahko imeli tudi večje število žrtev, ker se preprosto toliko ljudi v tako kratkem času ne bi moglo umakniti. Ampak je težko kakoli narediti, verjetno. Ja, mogoče bi tukaj dodala to, da ta podatek takrat je bil precej presenetljiv. Se pravi, zdaj, če ta obiska narašča, lahko rečemo, da je zagotovo 50% ali pa še višje. Torej, tisti podatki, ki so zbrani načeloma z načelom, je zagotovo potem številka še enkrat višja. Zdaj je pa tako, da ocena nočitev po posameznih planinskih postojankah je res ocena. Mi smo takrat dobili podatke pač dotičnih planinskih društev, s kakšnih pa tudi ne, ampak ta cel območje od doline Triglavskih jezer do vseh postojank okrog Triglava, Kriški podi recimo niso več noter vključeni, je 70 tisoč v poletni sezoni. Zdaj je pa res seveda, da pač vsi ti ne gredo na Triglav, govorimo o dolini Triglavskih jezer. Tudi ob 200-letnici oziroma 240-letnici prvega vzpona na Triglav je bila ta konkretna raziskava narejena in tudi takrat je nekako bil sklep ta, da ja, Triglav je ene sorte žrtev, je pa seveda zaradi zakonodaje in ne nazadnje zaradi samih, rečemo temu, moralno-etičnih načel
kakšni ukrepi v še večji obisk Triglava, da bi bil varen, so dejansko nemogoči. Ti so različni predlogi tudi za dvosmerno pot, za karkoli, ampak tukaj je zagotovo potrebno nekaj drugega. Lahko pa rečem to, da letošnje poletje kaže, ker je bilo sicer spomlad izredno, rečemo temu, še nesluteno, ali pa se je slišalo zelo čuden, letošnje poletje kaže, da je bil obisk logično nadpovprečen. Sploh proti koncu avgusta je izredno lepo vreme, nenazadnje je Hrvaška pristala na seznamu, da Slovenci pač nismo več toliko hodili na Hrvaško in da potreba po naravi je še toliko večja. Tako da tukaj je za izpostaviti to, da kljub temu, da se recimo javni zavod, Triglavski narodni park, pa pač sorodne naravovarstvene organizacije in marsikje zelo močno tudi lokalne skupnosti želimo, sprememb in omejitev, je dejansko to res naloga vseh tistih, ki v bistvu upravljamo v tem območju. Zdaj seveda je posledično vpleten tudi denar, ampak dejstvo je, da v bodoče so te spremembe nujne. Zato pač to vrstno spremljanje, predvsem kvantitativno, pa ne nazadnje tudi kvalitativno zadovoljstvom obiskovalcev, je tisto, ki je nujno. In če povzamem še eno zanimivo ugotovitev iz tiste raziskave leta 2016, upam se tudi, da so želje obiskovalcev tudi dan današnji izredno podobne. Tisto, kar oni pridejo, kar obiskovalci pridemo iskat na območje Narodnega parka, sta dva ključna atributa. Krajina, bodisi narava, kultura, verjetno bolj narava, se pravi neka pokrajina in mir, tišina, samota. Mislim, da je to res dolžnost nas vseh, da jih pač to omogočimo tisti, ki tukaj delujemo, bodisi v katerem koli stiku. To je dejstvo, ja. Predvsem mir, to, kar si izpostavila. In miru na Triglavu ni. Mene ne vidi drugače kot po pozni jeseni. Ni. A ima še kdo kakšno mnenje, kakšen predlog, bi bilo fajn še te slišati? Lahko jaz? Super. Imam že pol ure dvignjeno roko, pa ne vem. A res, grozen. Joj. Hvala. Mogoče samo dva komentarčka pač iz naših izkušenj, Janko Humar, Dolina Soče. Mi smo upravljavci Tolminskih korit, ki jih sicer razumemo kot primer dobre prakse in tudi razvijamo projekt zelo v dobrem sodelovanju s parkom. Tako da letos bomo vstopne točke digitalizirali, opremili tehnično in bomo v naslednjih letih vzpostavili sistem, ki nam bo omogočal omejevanje obiska. Zdaj že ugotavljamo, da v določenih terminih se število obiskovalcev bliža tisti meji, ki presega našo, razumevanje oziroma percepcije spodobnega doživetja, in bi pač želeli to izkušnjo ohraniti, tako da bomo skupaj s parkom naštudirali, kje so tiste številke, ki so še sprejemljive, in bomo ta sistem de facto in dejansko uvedli. In niti ne računam, da bi skupaj število obiskovalcev zmanjšali, ampak zdaj, ko spremljamo obisk, vidimo, da so zelo izrazite dinamike, zelo izrazite konice, da lahko že malo z razporejanjem in prerazporejanjem teh maksimalnih ur obremenitev lahko veliko tega problema rešimo. Pa še druga stvar, ki bi mogoče bila za koga zanimiva, skupaj z Instrumental Technologies, Sokana, znana računalniška firma, ki dela za CERN, NASA in tako naprej, bomo zdaj razvili skozi LASO program sistem monitoringa na reki Soči, ki je veliko bolj zapleten, kakor pa kolesarji, prometi in pešci, ker imamo zelo dinamično osnovo, ki se stalno spreminja, se pravi reko, tako da nekje imamo pred sabo enoletni program, ki nam bo zagotovo, da bomo prišli do neke rešitve, ki nam bo omogočila avtomatizirano spremljanje prometa na reki, po
katerim vsi zdaj pametujemo in noben pa noče točno povedati, koliko je. V glavnem naša percepcija turistična je, da v določenih terminih, predvsem v avgustu, že absolutno presega tisto, kar bi bilo prav, ne. Nihče pa nima konkretnih podatkov in upamo, da bomo s to našo rešitvijo prišli do nekega modela, ki nam bo pol prispeval ključ k temu, da bomo lahko našli nek razvil, primernejši način upravljanja, kot smo v ta trenutek pričali. Janko, hvala. A pa ste mogoče, kako ste pa določili recimo za Tolminska korita to številko, recimo, imate že neko, ne vem, čisto številko, koliko recimo ljudi naenkrat noter, ne, glede na to, da je čisto fizično v bistvu omejitev tudi. Tole zdaj je ena, ne vem, kar se nas tiče, neka izkustvena ocena, ker sami hodimo skozi nekje ugotavljamo, kje so konice in kje je tu mača, kje ne. Drugič je pa Aleš iz Triglavskega narodnega parka naštudiral eno varianto in zračunal nek model nosilne kapacitete, ki je dokaj blizu tistemu, kar smo mi ocenjevali, da bi lahko bilo okej. Tako da zdaj bomo skupaj s parkom, bi rekel, to metodologijo še na bolj pravih številkah, kot so jih oni imeli, še enkrat preverili in verjamem, da bomo skupaj prišli do neke take cifre, da bo primerno. Kaj pa za Sočo? Koliko pa to, tukaj to pa čisto dosti prometno, ne, glede na... Ja, Soča je pa velik problem, en izmed pokazateljev je, ne vem, prodaja kajak karta, kjer je približno, ker seveda ne ulovi tisti, ki na črno veslajo, ampak recimo že skozi tistega se lahko ocenjuje, da gre po Soči 200.000 kajakašov, potem veliko večji problem so pa seveda rafti, ki so komercialna dejavnost. Mi imamo žal v naši dolini zdaj že tam med 60 in 70 agencij, ki se s tem ukvarjajo, pa še 3-krat toliko jih prihaja iz Gorenjske in iz sosednjih krajev, tako da je ta trenutek absolutno presega neke meje, ne vem, spodobnosti nosilnih kapacitet, predvsem pa, če govorimo z vidika turizma, neko kvaliteto doživetja. Ker če ti štartaš nekje na Boki ali pa v Srpenici in v konvoju voziš do Trnovega, to nima nobene veze več s tisto idejo Soče, ki jo imajo ljudje v glavi in ki jo iščejo v tem prostoru. Tako da tukaj bomo verjetno prišli do nekih malo bolj drastičnih ukrepov, zato ker se ni stvari zajezilo na samem štartu. Jaz se spomnim začetkov, ko so bile 3 agencije in bi se lahko vse dogovorili, pa jih je bilo 20, pa se ni dalo dogovoriti, zdaj jih imamo 60, 70 in na koncu bo treba pač tudi s kakšnimi administrativnimi ukrepi omejiti tole zadevo, ker presega vse meje preko spodobnosti. Mi smo po Evropi iskali primere, ki bile primerljivi z našo Sočo, da bi se kaj naučili, pa jih nismo našli, ker takega primera ni. Ker ni nikjer take reke, ki je bila tako zelo obremenjena, kot je naša Soča. Če vi veste za kakšnega, bomo hvaležni. Janko, registracijski sistem je Grand Canyon, samo to poznam, ker rabiš se moraš registrirati, če hočeš odpoči. Ja, samo tam je zelo drugače, pa tudi bolj zahtevno. Soča je dostopna, z avtom se pripelješ, vsak lahko pride zraven, je veliko težje obvladljiva in predvsem je pa problem tukaj tale, ne vem, logika prostega trga in obstoječa zakonodaja, ki marsikaj preprečuje na eni strani, na drugi strani pa tudi naša nesposobnost postavlja nekih minimalnih pogojev, ki seveda povezana tudi z ekonomskimi interesi, pa s konkretnimi, ne vem, primeri, odločevalci, predstavniki v občinskih odločujočih organih in tako naprej, kjer je v bistvu zgodba veliko bolj politična, kot pa profesionalna ali pa strokovna. In je zaradi tega zelo, zelo, zelo težko rešljiva. Sigurno. Majda, kaj pa strani parka, pa recimo, je pa res, Janko, hvala, ker se je izpostavil, pravzaprav Sočo, ker mi se tega še najmanj dotaknila zdaj Klemen. Mogoče z vaše strani kakšna ideja, kar se tiče... Mogoče še to, mi se zdaj pogovarjamo tako orientacijsko tudi z Ministrstvom za okolje, da bi morda poskušali razviti nek koncept Karinskega parka, ki bi nam omogočil nek instrumentarij upravljanja območja, ki bi lahko izključil tisto svobodno tržišče, ki je zdaj zakon, ki se ga ne sme prekršiti. Tako da dogovori grejo v tej smeri, tudi na ministrstvu upravljajo nekaj izhodišča, zmenjeni smo, da bodo šli predstaviti zadeve na občinske svete, ampak se bojim, da se ta stvar zatakne. Zato, ker če lokalna scena ne bo podpirala v zadostni meri tovrstne vzgoje, pa tovrstnih rešitev, potem itak nikoli ne bodo funkcionirali.
Tako da nam še zelo velikrat v teh primerih manjka, ne vem, neke zrelosti, neke odgovorne presoje, ne vem, neke dolgoročne vizije, nekega pravega razumevanja kvalitete naše ponudbe, na koncu koncev tudi ekonomike, ker to, kar se nam ta trenutek dogaja, je dejansko razpadanje sistema, od katerega na dolgi rok noben nič ne bo mogel. Ker se pač večja množica, nižajo se cene, ekonomski učinki so, ne vem, grejo v smeri negativnih, vmes je enih podjetij in, ne vem, Špilferderbev, ki dejansko zalaufajo svoj kšeft samo za tiste 2-3 mesece sezone, ga potem ugasnejo, in to dejansko ni neko odgovorno obnašanje. Dejansko morajo stvari postaviti na neke temelje, ki bi služile lokalni ekonomiji, ne samo tisti, ki hočejo na hitro pokasirati in poljeti, in razviti, ne vem, neke kriterije, ki bi bili bolj trajnostni in bolj vzdržni, kot so zdaj. Ja, mogoče tukaj, če dodam, kar se tiče pač Soče znotraj Narodnega parka, ima precej pač urejeno zadevo, kar se tiče po zakonu. Zdaj, izven je pa res, potekajo pogovori glede Krajinskega parka Soča in v bistvu kar tudi nam tako zelo, oni rečemo, ustrezno, oziroma se nam zdi super začetek, je ta, da je ministrstvo v tem trenutku pač ve, da predvsem je za delovanje neke uspešne zgodbe Krajinskega parka potreben res vsaj osnoven konsens vseh deležnikov, ki imajo, rečemo temu, nekaj zraven. Se pravi, da ne gre za zgodbo, ki bi bila strogo v eno smer, ker kot je Irena omenila na začetku, ta zgodba, da ljudje tukaj živimo, da tukaj delamo, da tukaj razvijamo stvari, je pač nujna in ostaja do večnosti. In zato pač je tak način kreiranja tovrstnih zgodb res dobrodošel. Seveda bo še nekaj časa do takrat verjetno pretekel, ampak za pač tak biser, kot je Soča, je to nujno. Kako daleč pa so ti pogovori pravzaprav za Krajinski park, ko to ne poznamo? To se čisto na začetku. Zdaj je pač ideja o tem, da s tem prvim prilogom gre tudi predstavniki ministrstva na občinske svete in da zmerijo temperaturo. Tako, jaz približno predstavljam si, ki bi lahko iz tega ratalo, ampak se bomo pustili presenetiti. Je pa tudi težava na drugi strani, tudi na nivoju institucij, ministrstv in tako naprej, mi, kakor tisti lokalci, seveda bi včasih kljub vsemu pričakovali malo več življenjskega pristopa pa nekega razumevanja dejanskih situacij. Moram reči, vsaj moja osebna izkušnja je taka, da recimo naše sodelovanje s parkom v minulih letih je zelo v redu, da smo v zadnjih 10-15 letih presegli tisto zgodbo, ker smo prej skoraj da bili na nasprotnih bregovih in nasprotnih okopih, da razumem, da smo vsi v istem prostoru, do katerega imamo vsi odgovornost, ampak včasih tudi kakšne neživljenjske rešitve pa dejansko blokirajo debate, iniciative in tako naprej. Zdaj, zelo konkreten primer, recimo so vstopnine, ker zdaj hoče ministrstvo po vsej sili znižati vstopnine tam, kjer nam nekaj ostaja. Namesto, da bi tisto, kar mi predlagamo, z eno malo bolj, primerno fleksibilnostjo, pač podprli naše ideje, da bi, če nam slučajno koritih ostane, par jurjev, da lahko potem tista sredstva nekje usmerjamo v tiste območja, kjer nekih virov financiranja ni in kjer problemi še vedno obstajajo in kjer nikoli ne bomo imeli finančnih možnosti. Mi recimo iz konkretno Tolminske korit ta trenutek zadnji 2 leti in to zgodbo bomo razvijali naprej, pokrivamo javni prevoz z avtobusi v dolino Tolminke, ki je znotraj osrednjega območja parka in ki jo skupaj s parkom želimo zapreti za zasebna vozila in za tale, promet, običajni
prometa. Ne. In brez nekega vira, ki ga nam ta trenutek omogoča tolminska korita, bi bila to nemogoča zgodba in takih primerov je ogromno. Ne. Imamo pač infrastrukturo v določenih okoljih, ki jo je treba urejati, če želimo, da spustimo ljudi noter, ne, in bi lahko malček bolj odprto gledali to vrstne stvari, ne pa, da se sklicujejo kao na neko ustavno pravico do svobodnega dostopa in tako naprej. Ne. Mislim, jaz tega na svetu še nisem slišal, da bi nekdo predlagal, da ker imamo slučajno ostanek, bi pa naslednje leto morali znižati vstopnino. Ne vem kaj, bomo policaje postavili pred vhod, da ne bodo ljudi noter pustili. Tako da tle v tem kontekstu, no, bi v tem krogu tudi vse glih malo apeliral in prosil na podporo z vaše strani, konec koncev ste stroka. Ne? A je kdo mogoče z MOP-a z nami? Ne vem, a je kdo? Majda ti, a če izgledala? Ne, so se upravičile kolegice z MOP-a. Ampak bo pa, mislim, dobijo pa vsi kakor posnetek oziroma bo zadeva. Ja, lahko poslušajo, ne? Zadeva tudi Ja, Janko, v bistvu tako, če sama apeliram na to, mi z Majdo, takrat, ko smo delali tisto že 2016, smo lepo pokazali glede vstopnin, če se na to navežem, da v bistvu tudi ljudje so podprli, sploh ni problem, mi najbolj skrbeli, kako bojo sprejeli vstopnine. Sploh ni problem višina, tudi v letošnjem letu, ko se je dramatično, kot so že sami povedali, zamenjala struktura. Mi smo imeli prej 80%, 85% tujcev, letos imamo, ne vem, 70% Slovencev, Goritih pa sploh ne. In nismo slišali ene same pripombe, da bi rekli, da je preveč vstopnina. Še posebej, ko pridejo nazaj in ko vidijo, da so stvari urejene, poštimane in tako naprej. In verjetno je smiselno, da imamo, ne vem, neke točke urejene, da imamo tam nek tok, ki je usmerjen, ki je nadzorovan, in se skozi to tudi to, kar ste prej se pogovarjali, mogoče razbremenijo ostale točke in ostala okolja. Ker ljudje, če so stvari urejene, se bodo v veliki večini držali tistega toka in tam jih lahko kanaliziramo in usmerjamo. Če pa ne bodo, bodo šli pa povsod, koliko se nam ta trenutek recimo na Soči dogaja. In bi tle vseeno, mislim, res pričakovali malo več nekega življenjskega pristopa in tudi konec koncev, da se nam omogočajo tile lokalne vire, ki jih imamo, izkoristimo za en tak boljši in bolj odgovoren trajnostni pristop na drugih točkah, ne samo tisti konkretni. Večinoma so pa ljudje, imajo pa raje škoda, da se tudi počutijo varne, to je dejstvo. Se pravi, ta varnost je tudi ključna, se pravi, najo nekam šli, ker ni urejen, tako kot ste rekel, da če urejen je bistven, lahko pričakuješ tudi večji obisk, sigurno. Mislim, da če res prišli. Prav, a še kdo mogoče, se bo še kdo kaj javil s kakšno idejo? Ali pa problemom, no pa ne, imamo probleme, tudi lahko. Aha, se že 12, ali kako, ojoj. Tako mi ni. Ne vem, a zaključimo pa, Majda, povej, kako se ti zdi z vaše strani, če kaj nekaj? Kolikor imam pregleda nekih propis, ni. Okay. Tudi prej se moram gospodu opravičiti, ampak meni tudi ni kazal nič, če po mojem usli kamero ali počlano, kako že da jaz tudi vidim. Ne bi opazil, zagotovo. Ja, nič. Ne vem, Majda, boš ti zaključek ali zaključimo, ne vem, povej, mogoče z naše strani pač toliko tisti, ki ste še z nami, najlepša hvala, ki ste bili, pa ste poslušali. Skratka, to poročilo bo na voljo itak vsem, pa tudi posnetek teh naših predstavitev, naše predstavitve današnje bo na voljo. Klemen, ti povedal pa kako, a to link pa to pošljemo ali kako? Bom jaz to ne preveril, jaz imam še tako backup varianto na svojem telefonu, da nekaj bo. Če ste manj pohecali, pa se bo pa lahko zbirali, ali bo imeli DVD-je ali ključke, pa bomo celo postavili. Prav. Nekaj posnetek. Pa predstavitev pa tudi, da je to v PDF-ju, ja, sigurno. Majda, mogoče še z vaše strani? Jaz bi se seveda vsekakor rada vsem zahvalila, vsem udeležencem, vsem izvajalcem, tako Intermatiku kot Visoki šoli za varstvo okolja, vsem, ki ste nam omogočili, da smo participirali na razpisih PRC-ju, tamle Greti maham, pa
Je to sploh. Slovenskemu oratorju. In vsekakor je to tema, pač, ki je izredno aktualna. Zdaj danes smo mogoče odprli samo en tak majhen delček in tudi številke, ki so na voljo in številke, ki bojo na voljo v bodoče, so seveda na voljo. Zdaj končno poročilo bo objavljeno tudi znotraj kakšnega meseca, dveh, jaz pričakujem. Zdaj, kar se pa tiče recimo kakšnih predhodnih raziskav, tudi te so na voljo, mogoče kar najlažje, če kontaktirate mene na majda.odr@dnp.gov.si. Vsekakor pa dobrodošle pobude, dobrodošli tudi predlogi za prihodnje čase in verjamem, da v takšnem projektu bomo, tudi izmed vas je marsikateri partner teh projektov, kakšni še boste, da bomo skupaj te teme razvijali in uspešno vozili tudi naprej. To z moje strani. Hvala. Hvala lepa, Majda. A pa zaključimo, Klemen, kaj praviš? Zdaj se omidva, pač ti si host, gostitelj pa ti. Prav. Tehnični gostitelj, da ja. Če ni več nekih mnen, ni več koga, ki se v tole debato vključil na kakršenkoli način, je po mojem da zaključimo, razen če se hočemo še malo dekretirati, pa tudi. Ne, po mojem tudi to. Pa hvala lepa. Se pravi, v bistvu tehnično samo tisti, ki ne poznate toliko tega sistema, tam na spodaj desno imate, da zapustite recimo to sekcijo, session, kakorkoli že pač, to videokonferenco, pa se pravi, smo pa v bistvu na vezi lahko pač po elektronskih poštah, tudi tako kot je Majda že omenila, preko nje lahko tudi preko naja s Klemenom, ni problem. Ja. Tako da hvala lepa vsem, pa lep dan še naprej. Hvala vsem, adijo. Živjo. Živjo. Hvala, adijo.